Pozdravljeni. Pred kratkim smo izvedli prvi gorski tek Golte. In po dogodku smo med udeleženci izvedli anketo o zadovoljstvu. Med tistimi, ki so poslali odgovore, se pravi izpolnili anketo, pa bomo danes izžrebali tri prejemnike brezplačne štartnine za gorski tek Krvavec 2015, ki bo 4. julija. Ali pa, če vam ta termin ne ustreza, lahko zberete brezplačno štartnino za gorski tek Golte 2016, ki bo zadnji vikend v maju. Naš pomočnik Filip bo sedaj izžrebal prvega prejemnika brezplačne štartnine po izbiri. Filip, kar izžrebaj. Enega potegni ven premeše. Naj povem, da je bilo 48 prejemnikov vabila za izpolnitev ankete o zadovoljstvu. Prejeli smo pa natančno 9 odgovorov. Da ti pomagam, bomo skupaj. Ok, zdaj pa pokaži tule kameri, da bomo prebrali. Prvi, ki je žreban, je Anton Knaus. afna@gmail.com. To je prvi naslov, kamor bomo poslali vabilo, da si zbere sam. Filip, kar žrebe še enega, da si zbere štartnino po izbiri. Drugi prejemnik je bo šlo. Pokaži kameri. Milan Vivot, afna@amis.net. Še enega. In tretji. nataogrmek@gmail.com. Tako, iskrene čestitke, Filipa si zaslužijo aplavz nagrajenci. Boš zaploskal? Ne, dovolj, mama, dovolj. Neč več. A še zaploskamo vsem, ko bojo dobili nagrade? Ne? Ok. Iskrene čestitke v imenu organizatorjev, navodila o prevzemu pa dobite po spletni pošti.